Častitljiva jubileja, 160 let šolstva in 30 let Bučenskega kulturnega društva so obeležili na skupni prireditvi v tamkajšnjem kulturnem domu, ki so ji poseben pečat vtisnile pevske skupine ter najmlajši iz osnovne šole. Tako kot nekoč, tudi danes šola predstavlja srce kraja. Ko se je začelo šolstvo na Bučki, je tudi kraj nekako bolj zaživel. Začelo so se ustanavljati različna društva in prvo je bilo društvo, ki je bilo namenjeno kulturi, ki je prirejalo različne prireditve, pa tudi izobraževanja. Prva šola je leta 1858 začela delovati v Bučenskem župnišču. Prvi učitelj pa je bil Danilo Fajgl, ki je v bistvu bil znan takrat v Sloveniji kot skladatelj in organist. Tako da šolska stavba, v katero še učenci še danes obiskujejo, pa je nastala leta 1896. Pred 12 leti je bila šolska stavba temeljito obnovljena, prepoznavna in daleč naokoli dobro vidna zunanja podoba, pa je botrovala tudi naslovu obsežnega zbornika, ki so ga na pobudo osnovne šole izdali ob tej priložnosti. Želje vseh krajanov in pomen šole za Bučko je v nekaj besedah strnila urednica zbornika. V bistvu bi ga lahko imenovali tudi kar neke vrste slogan. Naj sveti, naj sije in naj žari še dolga leta to naše sonce sredi Bučke. Veliko zaslug za živahen, družabni in kulturni utrip na Bučki gre ob šoli tudi kulturnemu društvu, ki letos praznuje 30 let delovanja. To je ta gonilna sila in ta povezovani člen, ki jih res društvo poveže in zato stvari tudi ratujejo tako na kulturnem kot tudi na drugih področjih. Jaz sem tega vesel, da ljudje se povezujejo, da so ponosni na svoj kraj. Bučensko kulturno društvo, ki je za 30-letno uspešno delovanje prejelo srebrno jubilejno priznanje javnega sklada za kulturne dejavnosti, je dejavno skozi vse leto. Zaenkrat zelo in sem ponosna na to, da mi podpirajo moje ideje, da stojijo za tem, da gremo naprej, tako da jaz upam, da še tudi v bodoče. Ob jubileju so trem članom, nekdanji predsednici društva Kristini Resnik, Alojzu Hočevarju za izjemne zasluge pri zdajšnji podobi kulturnega doma in Borisu Ajdiško za 15-letno moralno in finančno podporo prvič v zgodovini društva podelili naziv častnega člana.